Prav lepo pozdravljeni in dobrodošli v novi oddaji Bravo Nogomet. Pripravljalno obdobje članske ekipe se preveša v zaključno fazo. Pomembna tekma s Sežano 23. februarja je vse bliže, zato bomo znova pokukali v delovanje ekipe, svoj komentar pa bo pristavil tudi športni direktor Dejan Močnik. In čeprav se prvenstvo mladincev, kadetov in starejših dečkov nadaljuje nekoliko kasneje v primerjavi s člani, smo spregovorili s trenerji, ki skrbijo za naš podmladek. Po mini pripravah na hrvaški obali se je ekipa prvič v letu 2020 preselila na naravno travo. Z vstopom v nov teden pripravljalnega obdobja količina in težavnost dela nista upadli. Kvečjemu treningi od igralcev zahtevajo čedalje več energije. A te ne manjka. Še posebej ne pri najboljšemu strelcu Brava v letošnji sezoni prve lige Telekom Slovenije. Aljoša, za vam je nov trening, garate na teh pripravah, zdaj že kar nekaj tednov, je utrujenost že prišla? Ja, zdaj je ta počasta utrujenost, ko so že težke noge, menjamo igrišča, končno smo prišli na naravno travo, ni več tiste umetne trave, tako da vemo, kaj nas čaka, še eno en teden težki priprav, pol pa že počasi samo finiš in priprava na novo sezono. Na pripravljalnih tekmah ste znova zablesteli zadetki, forma je tista prava in se verjetno tempira tudi za tekmo Sežano. Ja, to te so priprave, prvenstvo je nekaj drugega, tako da upam, da bo prvenstvo tudi šlo tako, ko gre na pripravah in upamo na čim več pik. Nekaj fantov je prišlo, nekaj jih je zapustilo klub, kako se je zdaj izoblikovala ta kemija, ali ste tisti, ki ste ostali, potegnili nove, ste jih sprejeli, je vse v najlepšem redu? Ja, seveda, takoj, ko pride novi igralec, ga dobro sprejmeš. V tem slovenskem nogometu tako vsakega pozna, tako da sporazumevanje ni neki problem. Govorili ste o tem, da bo v nadaljevanju priprav nekoliko lažje. Koliko pa je v glavah v bistvu ta prva tekma s Sežano? Ko se bo začelo tudi v izjemnem ritmu, pet tekem v zelo kratkem obdobju. Ja, seveda, vemo, da je neka Sežana nek naš tekmec tu za obstanek, tako da seveda proti njim gremo na polno po tri pike in tako ko vsako tekmo. Aljoša, hvala in seveda srečno v nadaljevanju priprav ter na začetku sezona. Hvala enako. Z izjemo poškodbe Bejsarta Abdurahimija članska ekipa skozi pripravljalno obdobje krmari brez posebnih kadrovskih izpadov. Na šestih odigranih tekmah je Dejan Grabič uspel preizkusiti nove igralce in jih hkrati tudi povezal z jedrom, ki še naprej ostaja čvrsto in uigrano. Nova podoba NK Bravo navdušuje tudi športnega direktorja Dejana Močnika, ki nadaljevanje prvenstva pričakuje poln optimizma. Dejan Močnik, veliko dela ste že opravili v tem pripravljalnem obdobju, veliko ga verjetno še boste do začetka samega prvenstva, pa mora biti na začetku v teh spremembah. Zahvalili ste se nekaterim igralcem, ki so ekipo pripeljali v prvo ligo in pripeljali v bistvu tisto okostje, tiste igralce okoli 22-20. Leta, ki so morda manjkali v zadnjem letu. Kako gledate na vse te odločitve kluba? Pa ja, vse odločitve, nekaj bil treba pač sprejeti. V življenju so prihodi, odhodi in razhodi. Enostavno smo pač potegli neke kadrovske poteze. To ne pomeni, da smo se skregali ali pač odšli na razen bilo kakšni slabi volji, ampak enostavno smo nekaterim fantom povedali, da ne vidimo več jih v taki vlogi, kot so bili vajeni mogoče v lanski sezoni ali pa te pol leta. Dejstvo je, da nekateri so odigrali tudi manj minut, ko mogoče bi si jih sami želeli. Tako da jaz ocenjujem, da smo se razšli kot prijatelji, da bomo ostali prijatelji. Ob tej priliki bi se vsem tem fantom rad seveda zahvalil za vse, kar so pustili v našem klubu. In seveda jim želim obilo sreče, obilo uspehov v nadaljni njihovi poti. Zdaj pa kar se tiče prihodov, smo mogli poiskati neke fante, ki so nam manjkali neka starostno obdobje. Rekel, fante, ki so že odigrali pomembne vloge v nekaterih klubih v prvoligaških sredinah. In nekatere fante, ki morda so bili v tujini, se vračajo.
ta starost, ja, ki nam je dejansko manjkala, pa v bistvu dodati te okosti ekipe, ki je vseeno ostal, ki so pač igrali večino tekem, dodati te fante, ki pomenijo dodano vrednost in dejansko ukrepitve in fante, ki so prihodnost našega kluba. Podpisali ste z dvema branilcema, tudi z dvema vezistoma, napadalno usmerjenima. Kako gledate na sestavo ekipo do začetka sezone? Prihaja še kakšna okrepitev v napadu, mora biti tudi na vratarskem mestu, kjer se seveda v poletnih mesecih obeta sprememba? Pa če se najprej dotaknem vratarja Domna Grila, ki vsi vemo, da odhaja v poleti. Seveda vemo, da imamo v klubu potencial v mlajših vratarjih. Tako da v tem trenutku, bom rekel, ne pogledujemo še po novih vratarjih. Videli bomo, kaj se bo dogajalo čez teh par mesecev do začetka nove sezone. Vsekakor pa se lahko še kaj zgodi, tudi z Igorjem Vekićem v poletnem obdobju. Tako da verjetno bo treba tudi poseči tudi po nekaterih novih vratarjih za prvo ekipo, ampak imamo še čas za te stvari. Kar se tiče ostalih okrepitev, nekatere stvari se še dogajajo, prestopni rok je do 15. februarja, ampak jaz sem vesel, da imamo bolj kot ne v 98% ekipo sestavljeno, bom rekel, po naših željah. Fanti so se pokazali, da so pravi okrepitve, da so pravi karakteri. Najbolj pomembno v tem trenutku pa je, da ostanemo zdravi, kajti če ostanemo vsi zdravi, če bojo fanti vsi na voljo, tisti, ki so trenutno v kadru, potem mislim, da se nam obeta lepa spomlad. Bdite nad ekipo, veliko ste v kontaktu seveda tudi z glavnim trenerjem, fante spremljate, jih gledate na pripravljalnih tekmah, na treningih. Kako deluje ekipa in koliko še morda manjka do tiste tekme, odločilne oziroma zelo pomembne tekme proti Sežani? Ja, fanti so se odlično vklopili v ekipo, po drugi strani so jih igralci, ki so bili del ekipe že prej, odlično sprejeli. Ocenjujemo, da je morda vzdušje v ekipi še nekoliko boljše, saj vsi si želijo tega obstanka v ligi in imajo v bistvu ekipni cilj. Sedaj odhajamo na priprave naslednji teden v Umag, kjer bomo naredili 6-dnevni cikl, se pravi v nekih boljših pogojih, kot so bili trenutno v Ljubljani, kajti vemo, da je podnebje bistveno boljše kot pri nas. Kar se pa tiče prve tekme, mi se s prvo tekmo ne obremenjujemo, kajti to je le ena izmed tekem, ki jih je potrebno odigrati. Vemo, da so naši trenutno naši neposredni konkurenti, ampak treba bo odigrati vse tekme maksimalno in zbirati točke na večini tekem oziroma odigrati dobro in pobrati točke proti vsakemu nasprotniku, ki bo to dopuščal. Tako da se še enkrat ne obremenjujemo s prvo tekmo. Do takrat je še kar nekaj časa, verjamem pa, da bomo dobro pripravljeni in da se lahko veselimo pomembnih ali pa točk na prvi tekmi. Super, najlepša hvala. Hvala lepa. Zaradi slabega decembrskega vremena se je začetek nadaljevanja sezone za mladince in kadete prestavil na zadnje februarske dni. Pripravljalno obdobje je torej nekoliko krajše, a dela in izzivov za bodoče članske igralce ne manjka. Aleš Arnolj je sestavil pripravljalno obdobje, v katerem so njegovi varovanci odigrali tudi kakšno tekmo proti članski zasedbi, veliko pa je tudi merjenja moči s tujimi vrstniki. Aleš Arnolj, mladinci se pripravljate na nadaljevanje sezone. Kar nekaj pripravljalnih tekem imate tudi proti starejšim igralcem, proti članskim ekipam. Kako vse skupaj poteka in kje ste v tej fazi priprav? Ja, v tem trenutku smo začeli v bistvu z četrtim tednom pripravljalnega obdobja. Za nami sta že dve prijateljski pripravljalni tekmi. In res je, poskušamo igrati tekme s čim bolj raznovrstnimi nasprotniki. Na eni strani z mladinskimi ekipami iz tujine. V tem pripravljenem obdobju bomo tako mladinci kot kadeti odigrali v bistvu tekme z hrvaškimi nasprotniki, z Istro, Lokomotivo in pa Rudešem. Predvsem pač gre za ekipe, ki kotirajo dokaj visoko v svojih nacionalnih tekmovanjih. In bistvo je, da v bistvu igralcem na nek način preskrbimo nek nov dražljaj, čim več časovno-prostorskega pritiska,
in da jih spravljamo v določene situacije, ki mu omogočajo napredek in da v bistvu tudi mi spoznavamo, v kakšnem stanju v tem pripravljalnem obdobju so. Mladinci se poslužujemo tudi tekem s članskimi ekipami, z nižje ligaši. Načeloma so tudi to tekme, ki so specifične, gre za spet drugačen dražljaj, za drugačne obremenitve in predvsem nas zanima v tem pripravljalnem obdobju, da pridobimo čim več informacij v ekipi, čim več informacij v posameznikih in da lahko v skladu s tem tudi jasno postavimo smernice dela za tekmovalno obdobje. Koliko in kaj pričakujete od fantov na treningih, na tekmah? Govorili ste o teh mednarodnih tekmah, o tekmah s člani. Verjetno gledate vsakega posebej in spremljate njegov razvoj. Ja, absolutno. Večkrat smo to že ponovili, da v osnovi ne glede na to, da gre za ekipni šport, ne glede za to, da mi kot ekipa skupne principe, da imamo kot ekipa neko skupno zgodbo, da skupaj tekmujemo in da so igralci in pa mi skupaj eno drugega popolnoma odvisni. Na drugi strani pa nam je pa ekstremno pomemben pač individualni razvoj vsakega posameznika in skozi pripravljalne tekme bo večinoma igralci dobivajo vsi igralci ekipe priložnost, na ta način se tudi borijo za svoja mesta v tekmovalnem obdobju in v tem primeru tudi, bi rekel, neka pozitivna mera konkurence je za razvoj izredno dobrodošla. Igralci morajo o tem, ko dozorevajo, doživeti določeno mero stresa, ker pač vrhunski nogomet, tekmovalni nogomet je stres. Tako kot sem prej rekel, ne samo časovno-prostorski pritisk, ampak tudi stresne situacije ob tem, ko se boriš za ekipo, stresne situacije ob tem, ko si v slabši formi. Mi skrbimo v klubu, da je edino merilo igrišče, skrbimo v klubu, da je edino merilo kvaliteten trening, dobra predstava na igrišču in na tem in skozi to v bistvu igralce postavljamo pred izziv in na nek način tudi pred dejstvo in od njih v bistvu zahtevamo, da dajo vse od sebe in na ta način verjamemo, da bojo napredovali. Že večkrat sva se pogovarjala, tudi večkrat sem oziroma sva izpostavila problem, ki ga ima ekipa U19, ne toliko sam klub, kajti kradejo vam igralce tako člani kot tudi reprezentanca, ampak dokler bo tako, bo v redu. Ja, sigurno je to izziv. Iz vidika organizacije procesa, iz vidika trenerskega dela je to sigurno strašen izziv in jaz mislim, da si noben trener čist ne želi dejstva, da mu zdaj manjka en igralec, naslednji dan drugi, ampak smo pa izredno veseli, tako kot smo rekli, to so vse potrditve našega dela, našega skupnega dela, kvalitete fantov, dela vseh trenerjev, ki so s temi igralci delali, se veselim vsakega poklica v reprezentanco, prav tako se pa veselim vsakega fanta, ki dobi priložnost v članski ekipi, veselim se vsakega fanta, ki dokaže, da bi lahko dobil neko vlogo v članski ekipi v naslednji sezoni. Jaz še vedno napovedujem, da bomo imeli iz mladinske vrste nove debitante v članski ekipi, v to sem prepričan in prepričan sem, da ne bo to zgolj en fant, ker so tudi v bistvu v pripravah določeni posamezniki pokazali, da si mogoče to priložnost zaslužijo, ampak vsem pa, bi rekel, trkam na dušo in jim povem, da morajo ostati skromni, da se morajo zavedati, da tudi če ta priložnost pride, da morajo ostati trdno na tleh, kajti ogromno prostora imajo za napredek, niso še tam, kjer so lahko in skupaj je na vseh nas tako trenerjih kot fantih, da res zadržimo hladne glave in da se posvečamo samo vsakodnevni sebi. Kaj želite mora biti spremeniti oziroma nadgraditi, kakšni so cilje v primerjavi z prvim delom in drugim delom zdaj, ki sledi spomladi? Ja, mi smo se na dveh nivojih v klubu zdaj določene cilje postavili. Danes smo trenerji ekip velikega nogometa v bistvu zaključili z strokovnim sestankom in smo si še bolj jasno razdelali naš model igre oziroma smernice v skladu s tem, kakšne so zahteve mednarodnega nivoja, kakšne so zahteve na najvišjem nivoju, kaj kažejo najsposobnejše ekipe. To so pač jasne smernice, ki jih moramo pri razvoju fantov upoštevati. Tukaj smo si postavili v strokovnem svetu jasne cilje, na drugi strani pa tudi v mladinski ekipi. Jaz bom rekel predvsem to, da nekih novih zahtev v tem pogledu ni, da pa močno višamo doslednost izvajanja vseh naših principov, vseh naših nalog, tako na igralnem mestu kot ekipno. Ugotovili smo, da v prvem delu sezone smo v ogromno tekmah v bistvu bili izredno nedosledni pri izvajanju osnovnih principov. Seveda v želji
kot trenerji želimo, ogromno narediti na individualnem napredku, na taktiki igralnega mesta, dati fantom določeno širino, se nam v procesu zgodi tudi napaka, da v bistvu pozabimo tiste osnovne principe, da pozabimo, kako pomembni so v vsakodnevnem delu, in ko dražlaj enkrat izveni, se na igrišču ne pokaže in takrat smo v problemu. Tako da skupaj s fanti smo si v bistvu zadali ta cilj, da bomo poskušali biti v našem procesu bistveno bolj dosledni pri izvajanju in bistveno bolj natančni pri izvajanju vseh teh osnovnih principov, kar verjamem, da bo tudi na koncu krasil našo igro. Aleš, verjamem, da vam bo vse uspelo in seveda srečno v nadaljevanju sezone. Najlepša hvala. Skoraj identičen terminski plan priprav imajo tudi kadeti. Selekciji U19 in U17 sta seveda skozi sezono močno povezani in tudi v času brez prvenstvenih tekem ostajata blizu ena drugi. Mlada ekipa Janeza Ferka je v jesenskem delu nekajkrat že opozorila na velik potencial, v nadaljevanju sezone pa želijo biti fantje še boljši. Danes tudi kadeti se pridno pripravljate oziroma se pripravljajo na nadaljevanje sezone. Konec februarja se prvenstvo nadaljuje. Kar dolga je ta pavza v zimskih mesecih. Kaj počnete, koliko dela imajo fantje in nenazadnje kako ga upravljajo? V bistvu pavza je krajša, kot je bila v preteklih letih. Zato, ker so pač prvo prvenstveno tekmo spomladanskega dela so predstavljeni na zgodnejši datum. Pavza tako ni niti dolga, ravno prava, če gledamo iz vidika kondicijske priprave, da imamo dovolj časa, da ne prehitevamo stvari po daljši pavzi in pa da hkrati lahko ukomponiramo vse tehnično-taktične zadeve, ki jih želimo videti v igri skozi te vsebine. Prijateljske tekme se lepo navezujejo, ni treba hiteti iz vidika neke preventive, iz vidika tega, da želimo fante v kondicijskem smislu spraviti na višji nivo, ker je pač zdaj so v tem obdobju, ker je to nujno potrebno za nadaljni razvoj kariere. In tako da nam ta pauza v bistvu odgovarja. Imamo mir, lahko delamo, hkrati pa nabiramo vso to lakoto pred pravimi prvenstvenimi tekmami. Koliko se od fantom zdaj pričakuje, verjetno delo na polno, brez napak, brez kakšnih izpadov, da poslušajo trenerja in opravljajo svoje naloge tako, kot je treba? V idealu se to vedno pričakuje. Vse pravim, mi fantov v bistvu puščamo veliko svobode, želimo pa, zahtevamo pa pač, da se držijo naših principov. Tako je v igri. Pri kondicijski pripravi je manevrskega prostora manj. Težko si zamislimo nekaj čisto novega. Normalno želimo, iščemo tist korak proti fantom, da jim je lažje, ampak neke stvari je pač potrebno opraviti. Ampak če kje, potem v našem klubu s tem ni težav. Tu je ta disciplina in pa delovne navade so na res visokem nivoju in fantje vejo, zakaj so tu. Vsakodnevno v članski ekipi dobivajo potrditev, da se splača, da so na pravi poti, ker vidijo fante, ki so šli po istih stopinjah, da jim stvari, ki si jih sami želijo, uspevajo. In motivacija ni vprašljiva, posledično tudi zahteve, ki jih imamo za njih, skušajo uresničiti maksimalno. Normalno, za nekatere stvari je potreben čas, ampak grejo po pravi poti. Mora biti še vprašanje v primerjavi z prvim delom sezone, kaj želite popraviti, nadgraditi, kaj je tisto, kar želite nadaljevati, oziroma drugače povedano, kakšni so cilji seveda za spomladanski del sezone? Se pravi, želim več samozavesti od fantov, to je prvo. Da v to, kar delajo, maksimalno verjamejo. Ker vsakeč, ko bilo tako, smo bili na tekmah zelo dobri. Če greva gledati zdaj strogo igralno, taktično, kaj želimo, je absolutno še bolj držati naših principov v klubu, biti v vseh fazah igre še bolj agresivni, bolj usmerjeni v fazi napada, bolj usmerjeni naprej, proti golu, hitrejši.
V fazi branjenja pa normalno stati še više od našega gola, bliže nasprotnikovem golu, tam povzročati nasprotniku probleme. Skratka vse, kar pač tudi neki najnovejši trendi ali pa neki kazalci, ki so se v klubu pokazali, da fante usmerijo na pravo pot, to se zahteva od njih. Tu se pravi, v bistvu držimo se koncepta, ki smo ga imeli, enostavno samo želimo spraviti pa vse stvari na še višji nivo. Janez, hvala in veliko sreče pri doseganju cilja. Hvala tudi vam. Ekipa starejših dečkov je v tokratnem pripravljalnem obdobju odigrala tudi po dve tekmi v Italiji. Obračuna z Udinezejem in Parmo sta bila izjemno dobrodošla tako za igralce, kot tudi za glavnega trenerja Jurija Hostnika. Ta ima v svojih rokah zares izjemno generacijo fantov. Kar 10 jih je v letošnji sezoni že okusilo tudi igranje za reprezentanco. Juri, ste sredi priprav, selekcija U15 ima enega najdaljših premorov v tem zimskem obdobju. Kaj počnete, koliko je dela in kako vse skupaj sprejemajo tudi fantje? Ja, sam prvenstveni premor je res dolg, je pa res, da v celotnem tem času mi odigramo kar nekaj res dobrih tekem, tako da včasih so mogoče te tekme še bolj zanimive kot tiste med samim prvenstvom. Sicer pa samo pripravljalno obdobje poteka od začetka januarja pa potem do sredine marca, ko tudi začnemo s prvenstvenimi tekmami. In v tem pripravljalnem obdobju poskušamo res narediti takšno dobro osnovno pripravo, neko bazno pripravo, na kateri temelji potem celotna tekmovalna sezona. Bili ste tudi v Italiji, odigrali prijateljska obračuna proti vrstnikom iz Italije, torej, in povejte, kako tam deluje ta selekcija, ta generacija, kaj ste videli, kaj ste se morali biti sami naučili in kako so vse skupaj tudi fantje doživeli in kako so se zoprstavili na igrišču. Moram priznati res, da je bila to ena boljših izkušenj v zadnjem obdobju. Lansko leto in predlansko leto smo se udeležili turnirjev, letos pa smo se odločili raje za manj in to bolj kvalitetno in moram priznati, da sta bili ti dve tekmi res tekmi po meri, pravi mednarodni tekmi, kjer je bil nasprotnik v vsakem trenutku polno motiviran s svojimi A ekipami, tako da praktično smo igrali proti nasprotniku, ki ima članske ekipe v seriji A, v prvi italijanski ligi, tako da je bila tekma res na nivoju in v tem primeru je to pomenilo, da smo v tekmah, v katere smo krenili, res morali iti 100% ali mogoče celo včasih preko svojih sposobnosti, kajti nasprotnik je v vsakem trenutku pokazal neko res veliko intenzivnost v igri, res dovršeno tehnično znanje in pa premoč mogoče predvsem v duelu, kjer se je najbolj poznalo. Če primerjam recimo našo ekipo z njihovimi ekipami, mislim, da v tehničnem znanju ni bilo bistvenih razlik. Tudi v hitrosti, v sami hitrosti ni bilo razlike, največja razlika pa je bila v intenzivnosti. Kajti sama tekma ni ponudila možnosti za počitek, tudi ko smo res že trpeli v določenih trenutkih, ko smo dali vse od sebe, ko je šla žoga v out, ko smo bili mi navajeni, da takrat lahko počivamo, nasprotnik je že igral, ni izgubljal časa s počitkom, ampak je takoj vrgel žogo v igro in nadaljeval s pritiskom, nadaljeval z dobro agresivno igro v obrambi, kar je bil za nas en res pomemben podatek, predvsem z vidika intenzivnosti v sami igri. Koliko mora biti poteka tudi izmenjava teh izkušenj med trenerji, med tujimi in našimi? Odigrali ste proti Parmi in proti Udinezeju. Je še kaj več sodelovanja kot zgolj ta prijateljska tekma? Ja, zagotovo v prvi vrsti smo ostali v stiku. Dobili smo tudi njihove kontakte in imamo tudi določene pogovore po tekmah in mislim, da je to ena od prednosti in pa že pred samo tekmo smo imeli določene razprave o ekipah, kako oni izvajajo recimo samo pripravljalno obdobje, kako izvajajo selekcijo v teh generacijah in mislim, da smo tudi na ta način lahko sami trenerji ogromno odnesli. Imate že kakšen poseben element igre, ki bi ga želeli kopirati od naših zahodnih sosedov? Normalno, da ne da bi želeli kopirati, ampak poskušamo vedno vzeti od vsakega nasprotnika
pa ne glede na to, ali igramo v Italiji ali v Sloveniji, od vsakega nasprotnika poskušamo vedno vzeti najboljše, tako da zagotovo tudi od takšnih eminentnih nasprotnikov, kot sta Parma in Udineza. Še kar nekaj tekem, tudi sami ste to izpostavili, vas čakajo do začetka prvenstva proti najboljšim ekipam v Sloveniji. Kaj si prizadevate na teh obračunih, verjetno želite stopnjevati formo do sredine marca? Tako je, zagotovo. Mi že v naslednjem tednu se podajamo na priprave Umag, kjer bomo prvi dan tega pripravljalnega, krajšega pripravljalnega obdobja odigrali prijateljsko tekmo proti Hrvaški Istri, kar bo za nas nova, zelo dobra tekma. Že ta teden se v soboto odpravljamo na Reko, kjer bomo imeli tekmo proti Rujevici proti Reki, spet nova odlična mednarodna tekma. V nadaljevanju prvenstva pa nas čakajo še tekme proti najboljšim slovenskim ekipam, to je Mura, Maribor in pa Domžale. Sem prepričan, da bodo to res nasprotniki po meri, vsi po vrsti, tako da verjamem, da bomo v prvenstvo krenili dobro pripravljeni. Juri, hvala in seveda veliko sreče na pripravah in seveda na postelj tudi v sezoni. Hvala lepa.